Pozdravljeni. Hvala vsem za tako veliko udeležbo na predstavitvi knjižnega prvenca Gala Kirna, knjige, ki jo vidite pred vami, Partizanski prelomi in protislovje tržnega socializma v Jugoslaviji. Letos mineva 70 let od konca druge svetovne vojne in osvoboditve izpod fasistične okupacije in prav tako danes mineva 35 let od smrti partizana in dolgoletnega predsednika Jugoslavije Josipa Broza Tita. Konec vojne ni pomenil le konca okupacije, ampak tudi začetek izgradnje nove Jugoslavije in konstitucije nove Evrope. Jugoslovanski eksperiment, neodvisne poti v socializem, vendarle pa ne ni bil brez protislovij in slepih ulic. Prav spomin na to epoko se je vsaj od padca Berlinskega zidu do dobra narušil. Namesto ponovnega obeležja partizanske antifašistične preteklosti pa avtor v svoji knjigi in tudi v prispevku, ki bo nadalje, poskuša pojasniti, zakaj je partizanski prelom danes še kako aktualen in na kakšen način ga lahko razumemo. Tako v nasprotju z nekaterimi interpretacijami brezmadežnosti NOB stavi na poudarjanje posledic preloma. Namesto, da ustrajamo pri razločevanju in bistvenosti preloma, ga je treba poimenovati skozi izgradnjo socializma vse svoje protislovnosti. Galova knjiga pravzaprav govori o trojnem prelomu in tudi s pomočjo teoretskega aparata, s pomočjo Althusserja analizira prelome, ki so imeli dolgoročne posledice. Tako med drugo svetovno vojno v obdobju porazcije postavimo v 50-ih letih, kjer pa misli tako notranji kot zunanji prelom. Velika pozornost knjige je posvečena antifasističnemu in narodno osvobodilnemu boju, ki pa se je stekal tako po Kirnovih besedah v socialno revolucijo in pa v drugem delu tudi problematikah, posledicah in pomenu tržne reforme v Jugoslaviji. Z mano sta Gal Kirn, avtor knjige, ki trenutno živi v Berlinu, kjer je postdoktorski raziskovalec zgodovine medijev na Humboldtski univerzi. Bil je raziskovalec na Berlinskem inštitutu za kulturne raziskave in na Maastrichtski akademiji Jakoba Najka. Na univerzi v Novi Gorici je leta 2011 doktoriral iz politične filozofije. Uredil je zbornik Postmodernizem in Discontents, ki je na Mirovnem inštitutu izšel tudi v slovenščini in je sorodnik še nekaj publikacij. Je avtor številnih člankov v domačih in mednarodnih revijah, ena izmed njegovih raziskovalnih področij pa so politike spomina v postjugoslovanskem kontekstu. Marko Kržan je sociolog, član uredniškega odbora Sofija, prevajalec, avtor mnogih spremnih besed in študij ter tudi dober poznavalec problematike, o kateri govori Galova knjiga. Ta prireditev danes pa je treba poudariti, da je organizirana v okviru Inštituta za delovske študije in so organizaciji knjigarni Azil in pa založbe Sofija, ki jo pa podpira Javna agencija za knjigo Republike Slovenije, ki prav tako podpira tudi knjižni program založbe Sofija. Prav tako pa bi rada še povedala, da je danes možno knjigo kupiti po znižani ceni za 13 evrov v knjigarni Azil, ki pa bo odprta tudi po končani predstavitvi knjige. Do ponoči. Sedaj pa bi prosila kar Gala, da ima en krajši uvod v debato, da se nekako pa že predstavil ključne teze svoje knjige, potem pa bi z Markom začeli debato in seveda prosili tudi občinstvo k sodelovanju. Gal, izvoli, hvala. Zdravo vsi, hvala lepo, da ste prišli. Dan sem, hvala organizatorjem, tudi posebej hvala Tanji, torej več kot založbe Sofija, brez katere ne bi bil tam zgodni, oziroma tudi knjiga ne bi šla v pravem času, se pravi, za vse te obletnice. Zdaj, pred mano je nemogoča naloga, kako razložiti oziroma kako sintetizirati rezultate parih let raziskav, plus 400 strani na koncu prišlo, ampak bom poskušal, no? Nekako bom sintetiziral par točk, pa bom pa skozi diskusijo skušal to še malo boljš obrazložiti, kar bo pač nejasno.
Zdaj, prvič, kaj ta knjiga intervenira? Ta knjiga intervenira v, kar je jasno, postjugoslovanski, postsocialistični kontekst in proti nekaterim glavnim ideološkim tokovom nerazumevanja, razumevanja socialistične Jugoslavije. Prvič, ideološki tok konca zgodovine, sprav neke liberalne provenjence, pravi, da ni nobene alternative kapitalizmu in tranziciji. Prav ta provenjenca kaže, da je demokratični kapitalizem najboljši sistem, ter da je do razpada socializma moralo priti zaradi ali ekonomske neučinkovitosti ali zaradi nehumanosti sistema in tako naprej. Eden od reprezentantov tega je recimo Blažic z demokratičnim konceptom demokratične revolucije, ampak tukaj ne bomo šli v detaljno, kako je diskutirano. Zdaj, bolj problematičen je konzervativnejši tok, ki se povezuje s tem, kar govorimo, kar smo že parkrat omenili, zgodovinski revizionizem. Zdaj, če je na eni strani prišlo do tega konca zgodovine, prav da je bilo premalo zgodovine, je pri zgodovinskem revizionizmu prišlo do tega, da je kar naenkrat veliko zgodovine, ampak veliko nove zgodovine. Se pravi, ključna operacija tega zgodovinskega revizionizma je, da poleg neke fizične destrukcije, fizičnega uničenja Jugoslavije, socializma, prihaja tudi do rekonstrukcije nove nacionalne ali pa nacionalistične zgodovine. In v 90-ih letih, vsled bradomornih vojn, konca Jugoslavije tudi reaktualizacija fašizma. Ta plat revizionizma se steka v širši sklop totalitarističnih študij, ki jih recimo dobro dekonstruira Domenico Lussurdo v svoji knjigi Revolution and War, ki so zdaj pred kratkim išla. Zdaj on pravi, da je bila politična naloga revizionizma dvojna. Na eni strani je šlo za brisanje vseh revolucionarnih dediščin. Od jakobinizma do bolševizma ali pa pri nas do partizanstva, socialistične revolucije oziroma socialne revolucije. Tukaj to je ena zadeva, brisanje, likvidacija revolucionarne preteklosti. Druga točka revizionizma pa je pozabljanje kolonializma, se pravi preko opevanja zahodnih demokracij in recimo da tega širjenja demokratičnega prvega sveta, se pozabi, da so te iste demokratične države delale ogromne, še v drugem delu 20. stoletja, ogromne kolonialistične pohode oziroma ogromne uvije se dogajale. Zdaj ta ideološki arsenal konca zgodovine zgodovinskega revizionizma je pomembna podstat bratomornih vojn v Jugoslaviji včeraj, Ukrajini danes in je tudi podstat v procesu k tranziciji, k neki utopiji nove Evrope, prostega trga in svoboščin. Zdaj o jugonostalgiji tukaj ne bom govoril, lahko govorimo samo, da je to kot neka reakcija, tudi subkulturna, ne to politična reakcija na recimo zgodovinski revizionizem. In zdaj delam recimo redukcijo, ampak vse velikrat, če imaš na eni strani demonizacijo preteklosti, imaš tukaj neko glorifikacijo preteklosti in se v bistvu tudi zvede na neko dost problematično ulog oziroma analizo socializma. Ok, to je bolj lokalni in specifični postsocialistični kontekst. Drugi pomemben, kamor ta razprava ali pa knjiga intervenira, je pa mednarodni, se pravi na nek, recimo, temu tematike ideje komunizma, se pravi od Negrija, Badjuja, Ranciera, Dožiška pri nas, kjer z eno roko zamahnejo proti vsej zgodovini dediščini socializma, ampak tudi proti aktualnosti političnega koncepta socializma. Ali pa da bi bila socializem alternativa danes. Se pravi, veliko lažje je zdaj razumeti skok direkt v komunizem, kot pa razumeti socialistično tranzicijo. Se pravi, to je, pri nas smo to že slišali nekaj dobrih prispevkov na to temo, ampak bi rekel sam to, da to idejo komunizma oziroma to razprava, kljub temu, da je to toliko različnih teoretikov, petih, kot da bi strašila neka prikazan socializma.
prav, kot da smo lahko komunisti brez tega, da smo marksisti, kot da smo lahko komunisti brez tega, da imaš zdravo okay, socializmu in tako naprej. Tako da moja knjiga nekako skuša se tega loto dialektično, se pravi, brez socializma ni komunizma, brez komunizma ni socializma. Se pravi, namesto, da govorimo o nujnem propadu socializma z današnje perspektive konca zgodovine ali nacionalistični utopiji, namesto tega, da sledimo socialistični teleologiji, da bo po neki fazi socializma nujno prišel komunizem, tukaj postavim bolj etiserijansko perspektivo, da je zgodovina nek, recimo, da temu nadoločujoč, odprt, kontingenčen proces. Zdaj, v zadnjih 25 letih je bilo zelo malo napisano, pri nas pa tudi drugod, v kompleksnosti eksperimentalnosti jugoslovanskega socializma, še malo je bilo napisano s kritično-marksistične perspektive, s častnimi izjevami, na primer, rast pomočnik, levo centri, tudi Marko Kržan, tudi imam nekih kolegov, ki se začel ukvarjati s tem v teh letih, umenil bi tudi lansko knjigo Darka Sovina, ki je trenutno dostopna v srbo-hrvaščini, ampak v naslednjih letih verjetno tudi v angleščini. Zdaj, moj doprinos ima poleg tega marksističnega še malo altisarijanski pridih. To bi lahko razložili prvič zaradi specifično jugoslovanskega konteksta, dediščina nekih teoretskih bojev med praksis in ljubljansko šolo. Na drugi strani pa tudi moja kritiko altiserija, z altiserijo sem se nekaj časa ukvarjal in skušal razumeti, zakaj je bil vedno tako recimo nastrojen proti historizaciji, proti historičnim analizam. Nekako moj doprinos kritike altiserija, da sem skušal pokazati, da altiserijanska teorija lahko tudi zagrab te neke zgodovinske procese. Lahko gremo pa še malo bolj v detalj, kje mislim, da je altiserijeva prednost pred kakšnimi drugimi teoretiki, oziroma kje on zagrab, oziroma misli in revolucijo in reprodukcijo produkcijskih razmer. Se pravi, ni nekdo, ki bi stal samo, jaz sem strukturalistični mislec, mislim samo te dolgotrajne, ampak to je v bistvu prelom z obstoječim. To je v bistvu neka, recimo, da eksplozivnost altiserija, ki se jo danes skuša še aktualizirati. Hkrati je pa neko ime za politični škandal, kakor je Jugoslavija ime škandala, je to altiser ime škandala v politični tudi, oziroma neke politične dediščine. Ok, glavni poudarki knjige, prvi del. V prvem delu se ukvarjam predvsem s politiko partizanskih prelomov. Zdaj, tukaj že spet altiserijo čitam skozi nekakšen dvojni prelom. Če postav, ponavad imaš, recimo, zgodi se revolucija in imaš prelom, potem je pa konc, oziroma se sam prestal neka šahovnica, oziroma te nekake teorije revolucije. Tukaj altiserij intervenira, da je treba res oziroma prelom misliti kot neko nedokončano, neizvršeno dejstvo. Se pravi, da se mora v bodočnosti vse skozi ta nek kontingenčen prelom opisvati v realnost. To je pač neka teoretska teza te dvojne prelomnosti in ne samo tega enkratnega, edinstvega dogodka. To je ena druga točka, tukaj se boste lahko pol, kako je pa vas zanima, bolj prebral, za kritika Karla Schmidta. Karl Schmidt je napisal pomembno knjigo Teorija partizana. On je fašistični mislec. In zelo problematično je, da danes teorija partizana še zmer drži pod svojo avtoriteto oblastjo, teoretsko fašistični mislec. Da, tukaj je bil v bistvu sprehod na nekak sovražni teritorij, oziroma pokazati neke, recimo, nekonsistentnosti njegove zelo formalne teorije politike. Kako partizan pride tudi kot kritika nekega suverenega vestfalskega nedržavnega reda in tako naprej. Ampak kjer se pa kaže ta vsebinski moment, oziroma kjer lahko v bistvu zagrabaš Schmidta za rogove, kakor bi rekel, kjer ni tako formalističen, je njegovo stranje, ta figura partizana je telurična. Telurična pomeni, da je navezana na zemlji. Pravi, tukaj pride zelo v nek
ambivalenten odnos oziroma v bližino blut in boden ideologije. Partizan je tako fanatičen zaradi tega, ker je navezan na svojo zemljo. Kot da preko narodno osvobodilnega boja ni prišlo do temeljne redefinicije, kaj ta zemlja sploh je. In tukaj se mu zgodi tak poseben zdrs, kjer izenači monarhistične partizane, se pravi četnike, z jugoslovanskimi titovimi partizani. Tako da tukaj je zanimivo gledati eno se cepi na dvoje, ne, v smislu, kje je neka definicija nacionalnega, nacionalističnega partizana, ne, bi bilo pol samo nacionalno gibanje, kje je pa ta preskok oziroma ta dialektika med socialno revolucijo in nacionalno osvoboditvijo. Okay, to je pač ta neka kritika Šunta, ki uvede to diskusijo. Zdaj, zelo dobro poznate, da za časa druge svetovne vojne imamo vsaj tri politična načela, ki so prisotna v recimo jugoslovanskem kontekstu. Eno nacistično okupacijo, spravo neko politično načelo etničnega, političnega čiščenja vseh antifašističnih, rastnotujih, političnih, problematičnih populacij elementov. Druga je bila ta royalistična četniška formacija, ki jo dolgo časa priznavajo zavezniki in ki stoji, ki je reprezentant stare Jugoslavije. Stare Jugoslavije, ki je tona ekonomskih in drugih političnih neenakostih, etničnih konfliktov. V tem je zelo dobro tudi pisal Leo Centrih v svoji knjigi Marksistična formacija. Tretja pa se seveda ta ekspliciten preboj, prelom, o tem sta tudi dobro pisala Miklavš Komen in Ozren Bukovac. Sam sem pa tukaj dodal v tej analizi še nekaj točk, da ne bi zapadli že spet v to diskurs ideje komunizma. Spravo neko brezmadežnost, da hvalimo samo te partizanski momente, epske bitke in razsežnosti, spravo neka ponavljanje uradne ideologije kasnejše Jugoslavije, ampak se pravi, da je imela ta zgodovina tudi neko predzgodovino in kasnejši razvoj. Spravo, najpomembnejši moment za uspešnost in dolgotrajanje tega preloma je bil in zaradi tega je tudi kvalitativno drugačen od francoske rezistence ali pa drugih odporniških gibanj, se pravi, da je prišlo do, da je bila ta prisotna komunistična organizacija, ki je črpala iz nekih političnih in teoretskih izkustov iz celotne prve polovice, recimo 20. stoletja. Tu sta pomembni še dve načeli. Eno načelo je načelo narodne osvoboditve, ki ga na Balkanu poznam od ispred časa, že spet prve svetovne vojne in je zelo pomembna in za mišljenje Balkanske socialistične federacije, pomembna je tudi za prve socialdemokratske stranke, komunistične stranke in tukaj je prišlo seveda do nekih kasnejših reapropriacij, ampak je imel tako buržoazija nacionalna, kot recimo da temu uspenjajoči se delavski razred, ki je imel tukaj nek poseben politični zastav. Se pravi, narodno osvoboditev v 30-ih letih pa še kot napad na fašizem Združena ljudska fronta Dimitrov. Ti dve načeli je seveda partizanski boj prevzel, reapropriiral in je seveda postavil neke nove materialne temelje. Zdaj, tukaj v NOB seveda tukaj ne bomo šli v detalje, socialna revolucija, pomembno je samo to vedeti, da se na koncu zgodi prelom, ki se rezultira v novi Jugoslaviji. Ta nova Jugoslavija razen imena, pa tudi v imenu in drugač kraljevine Jugoslavije, pa SFRJ oziroma Prva ljudska republika, v bistvu nima dosti skupnega. Zdaj, poleg te avnojske Jugoslavije, pa to, kar je že Asta v samom uvodu rekla, po sporu s Tadinom leta 1948 se znajde Jugoslavija v popolni mednarodni izolaciji in namesto podreditve enemu od blokov revitalizira partizansko avtonomijo. Se pravi, tukaj se na svoj način z drugimi sredstvi nadaljuje partizanska politika iz druge svetovne vojne. In tukaj je spet notranje, skot model samoupravljanja, kritika recimo državnega planskega gospodarstva, ki je seveda šlo za nek počasen, gradualni proces, ni se zgodila samo čez noč. Drugo pa kot neobraščenje.
kot neka zunanja politika, ki je reorientirala propad Balkanske socialistične federacije, ki je bil ustavljen. In tukaj je zanimiv, na eni strani imaš to samo upravljanje, ki je bilo samo upravljanje v eni deželi. Jugoslavija, ko začne s tem eksperimentom, se ne more upreti na nič, razen sama sama. Prav tukaj je v bistvu in političen pogum in teoretska izvirnost, neka revitalizacija teh procesov. Ok, to zdaj tukaj v tem prvem delu sem bolj afirmativen do tega eksperimenta, prakticiran, kaj bi Susan Buck-Morse rekla, od pozabljene revolucije. Prav, če je imel zgodovinski revizionizem za nalogo pozabiti revolucionarno dediščino, je tukaj apsolutno v spredju neko odpozabljanje, oziroma mobiliziranje nekih zgodovinskih, teoretskih, političnih resursov za danes, za prihodnost, kakorkoli. V drugem delu nekako skušam bolj kritično pristopiti k stvari, to je na delu bližnjo obdobje, mislim, bližnja analiza, recimo, obdobja tržnega socializma. Tržna reforma, ki se začne po letu 68, tu se opiram na razne analize, recimo Katerin Sandri, tudi Darko Sovin, tukaj smo se izmenjali neke tez. Le da kritiki politične ekonomije postavimo bolj tudi kritiko ideologije, oziroma iščemo neke nevralgične točke socialistične reprodukcije, če hočeš. Zdaj, tukaj sem mogel v prvem koraku moraš odtegniti koncept, recimo tistim narativu tega, da je šlo na vzhodu vedno sam za državni socializem. Na drugi strani se mi še pomembnejši, recimo kritični marksistični pristop, kateremu dam tudi svoj prav, do neke mere je pa, da je bilo vse v bistvu enako državnemu kapitalizmu. Se pravi, tudi vsi socializmi, vsi socialistični eksperimenti na konc koncu se lahko zreducirajo na zgodovino gibanja kapitala oziroma na zelo podobne. Vsi sem imel tudi socialna država na zahodu in na vzhodu. Ampak pozabil se, da se socialna država na zahodu prišla kot odgovore na socializem. Zdaj, to sta ene dve točki, kjer sem hotel to pojmovanje zgodovine, nekako to aprioristično tezo, to je pa še državni socializem in kapitalizem, preobrniti malo okolje in pokazati, kje točno so se dogajale specifičnosti jugoslovanskega socializma in izgleda, kaj vam črpamo še kaj za naprej. Zdaj, mesta blizu, tako Artisarijanska kot Lepovica v definicijo socializma, ki definirate socializem kot tranzicijsko formo. Socializem je že samo sebi družba prehoda. To je prva stran in je tudi neka kombinacija komunističnih in kapitalističnih elementov. Zakaj, nekateri bi vprašali, zakaj je analiza tržne reforme in zakaj ne analiza recimo tega prehoda iz 80-ih v 90-ta let? Moja teza je, da je tržna reforma ravno tisto epistemološko, ne samo zgodovinsko mesto, iz katerega že lahko vidimo staro v novo, oziroma novo v staro. Ni le specifikom jugoslovanskega socializma, pač pa nek post-socializem v socializmu. V sami analizi sem poentiral nekaj ključnih protislovic, da bom šel zelo hiter skozi, paradoksov socialističnega razvoja modela. Zdaj prva točka. Uradna osmeritev SFRJ je postala potem po letu 48 antistalinizem kot kritika državnega planskega gospodarstva in je skušala zelo resno implementirati Leninov koncept odmiranja države. Na kak način je prišlo do tega odmiranja države? To v politični praksi ni pomenilo, da je država kar taka izumrla, pač pa se je državna moč transformirala, rekonstituirala. Prva tendenca, ki jo vredno omeniti, je politična decentralizacija. Se pravi, decentralizacija iz oskih federalnih krogov na republiške lokalne nivoje, samouprava občine in naprej, spremljajo proliferacija političnih form na vseh nivojih, delegacij, komisij, kasneje tudi sindikatov, organizacij, se pravi neka kompleksna mreža decentraliziranega političnega aparata. In ta na noben način ni sledil neki totalitarni logiki. To je ena poanta. Druga pa v tem razumevanju
ki je ponavadi povezano zgolj s to strogo hierarhično od zgoraj, partijsko kritiko, sem tu uvedel kvečemo neko Foucaultovsko perspektivo, ne, da gre za nek samoupravno oblast, self-management, governmentality kot nek pristop, kjer tudi Foucault sam pravi, socializem je propadel zaradi tega, ker ni razvil oblasti. Ne. Tega, kot tukaj moja teza je, da v Jugoslaviji, kljub temu, da je propadla, se je razvil nek oblastni aparat, ki ni bil strog, suveren, v tem smislu. Imel si 6 republik, tok pa tok, še 2 pokrajine, nisi imel samo ene zveze komunista, imel si 6+2, že spet. Imaš celo dinamiko nekih političnih konfliktov, ki so veliko bolj kompleksni, kot jih prikazuje totalitarno, recimo, da te totalitarne študije. Zdaj, to je ena zadeva, politična decentralizacija. Zdaj, ekonomska decentralizacija, sprav odmiranje države na ekonomski način, prihaja pa do pospešene socializacije kapitala. Sprav, prenos od državne lastnine k družbene lastnini pomeni, da lastniški odnosi vsaj pravno razvijajo kar je samopravni paradoks. Oziroma, kar nemški pravni teoretik pravi, da gre za koncept za iznajdbo lastnine kot nelastnine. In to, kar v bistvu Antonio Negri in razni teoretiki opevajo kot politiko skupnega, oziroma recimo iznajdevanje nečesa, kar gre skozi preko binarnega nasprotja med socializmom, kapitalizmom, med javnim in privatnim, to je v Jugoslaviji že obstajalo. Tako da v bistvu tukaj on gre rajš mogoče v zgodovino srednjega veka ali pa v open source, medtem ko Jugoslavija je dobesedno nek primer politike skupnega. Seveda, ta proces je ambivalenten. Zajema tudi recimo fragmentarizacijo kapitala, širjenje neodvisnih kapitalov, ki so jih kasneje upravljali menedžeri, direktori. Namesto pravega plana dobimo planiranje, ki je zgolj približno in neobvezujoče za vsako leto. V tem političnem ekonomskem odmiranju države je po moji oceni prišlo do nereflektirane slepe pege. Se pravi, slepa pega socialističnega razvoja je nekako, da je skozi to decentralizacijo, skozi te postopke, v imenu antistalinizma se uvedlo neko liberalno vjetje. Prav, da imaš neke, recimo, da temu spontane procese ali trga, raznih zadev, ki se potem zapakirajo kot, zdaj imamo več demokratizacije, več decentralizacije. Tržna reforma kot taka je indikator te nove konstelacije. Tržna reforma pomeni predvsem deideologizacijo ekonomije, diskurz ekspertov, v realnih družbenih procesov pa odpre široka, ostra nasprotja. Znotraj podjetij, navkljub več samopravnim pravicam delavcem v letu 65, se je kontrola nad produkcijo ustrajno selila na nove hegemonske skupine. Prav imamo neko osmozo tehnokratov, bankirjev, republiških elit, ki se vzpostavijo in recimo delovstvo blokirajo od neke kontrole nad proizvodom. Tržni kriteriji pomenijo, da se intenzivira tako eksploatacija znotraj produkcijskega procesa, zaostruje se tudi razmerje med delavci in nedelavci. Prav, brez posla. Zdaj, če imaš ti tržno razmerje oziroma to, kar recimo na nivoju podjetja omogoča akumulacijski cikl na daljno investicijo, so podjetja dobila tudi pravice, da se odločajo nad nivojem zaposlenosti. In v takšnih in takšnih razmerah so se raje odločile, da ne zapustijo nove delovne sile. To je bil seveda eden od problemov, zaradi tega, ker je tako direktori na eni strani kot delavci so tukaj branili svoje privilegije, tisti, ki so bili že znotraj sistema zapustili. Ne pozabimo, če je imela Socialistična republika Slovenija več ali manj polno zaposlenost, si imel na primeru Makedonije, Kosova 15-20% registriran brezposelnost.
Spravo samo tisto, ki je bilo registrirano. Če upoštevamo še iz privatnega sektorja, oziroma tisto, kar ni bilo pokrit, in Susan Woodward je preko svoje pionirske raziskave skušala pokazati, kako težko je zagrabiti problem socialistične brezposelnosti, je tukaj jasno so te številke še više. Prav imaš neko asimetrijo znotraj jugoslovanske ekonomije, ki v času tržne ekonomije sprav dobi neke pospeške oziroma jačanje kapitalističnih elementov, če hočete. Zdaj, poseben primer je tudi povečeno število štrajkov. V 60-ih letih, posebej leta 64-65, ima že 200 do 300 štrajkov letih. Zanimivo je tudi to, to je poseben problem, da so delavci, naprimer sindikalno vodstvo in tudi Tempo, Svetozar Bogmanović, so podpirali tržno reformo. Vsi so podpirali tudi Tito in njegov krog. Ampak zadeva je taka, da so skozi tržno reformo demokratizirali podjetja, dobili so pa tega, tako po domače povedan, zajce v žaklju, kjer se je resna koncentracija moči ni šlo samo skozi politične institucije, ampak se je dogajalo skozi ekonomstvo. Zdaj, na kjeri način? Ena stvar, tržni princip, in o tem govorijo razni komunistični in socialistični teoretiki, zdaj, tržni princip ni vsakemu po svojih potrebah ali vsakemu po svojih možnosti, pač pa vsakemu po svojem doprinosu. In to zdaj ni veljalo samo za delavce v podjetju, ampak tudi za same republike. Ruši se, recimo, da tisti nek model neantagonističnega razmerja med delavstvom in političnim predstavništvom in tudi neka, recimo, da temu solidarnost, medrepubliška solidarnost. Leto 65, ne pozabimo, da je fond za investicije, katerega glavna naloga je bila, da je, recimo, nekako zagotavljal bolj pravični ekonomski razvoj, seveda na nivoju distribucije, ne na nivoju produkcije, se pravi porazdelitev bogatstva in vzpostavljanje neke dobre infrastrukture na vseh republikah v pokrajine, da so ta fond za investicije ukinili. Kaj je prišlo na mesto fonda, imaš fond za razvoj, hkrati imaš po bistvu finančne tokove, v tistem času imaš že ogromne pogodbe s finančnimi institucijami, kot so Svetovna banka, Mednarodni finančni sklad, ki v tistem času v bistvu se začne razvijati ta dinamika odvisnosti spet. Če se je Jugoslavija v prvih dveh desetletjih borila za to neko polavtonomno pozicijo, ne, v recimo evropskem in širšem svetu, je potem začela, je tukaj odprla nek moment, ki je bil dosti problematičen in kasneje 15 let zelo vzoren. Se pravi, v tistem času, leta 66-67, dobiš komercialne banke. Komercialne banke so bila realnost v Jugoslaviji in zelo močen, protidemokratična točka, če hočeš, zaradi tega, kot upravo teh bank ni mogo kontrolirati nihče. In če so bile investicije v določene podjetje večje od osnovnega kapitala tega podjetja, so imele kontrolo seveda banke, ne pa ta podjetja. Podjetja, banke so to ustanavljale, ne vem koliko je bilo, 25 gospodarskih družb plus republiška oblast. Tukaj se uvede ta teritorijalni princip, ne, ki fragmentarizira na eni strani delavstvo, na drugi strani pa bogatejše regije spravlja v vedno bolj privilegiran položaj. In to je ta dinamika, med tem, kar sem začel, problematična osnova za znotraj podjetja, ne, ta recimo vzpon tehnokracije in tega intenzifikacija razrednega boja, na drugi strani pa ta asimetrija med samimi republiškimi razmeri, ki potem se vedno bolj premenišča v etnične konflikte, namesto da bi naslavljale ekonomske probleme. To je ena. Zdaj, lahko rečem samo še par točk o socialističnih ideologih, recimo, ki zapadajo v nek predmarksističen, prodonovsko-ovnovsko konstelacijo. Tukaj je zanimiva študija Davida McNellija, ki je v začetku 90-ih napisal odlično knjigo Against Market, prav proti trgu. In če ti zbereš, kako je
oven ali pa prodom, kako so v bistvu se koncentrirali samo na moment mehanizme distribucije in pravične porazdelitve, ampak ohranjanje trga. Vidiš tukaj direktno povezavo, oziroma lahko pol postavo direktne citate od Kardelja, oziroma še par drugih. To je ena zadeva. Druga pomembna zadeva preko trga, ni šlo samo za trg blaga, ne, produktov, bolj prost trg in vzpostavljanje nekaj bolj prostih cen. Leta 61 se je to dogajalo, 65 naprej, ampak prihaja do konkurence med delovstvom in nedelovstvom. Vstop jugoslovanske odvečne populacije na evropski trg delovne sile je seveda gastarbajterstvo. Imaš državne pogodbe med William Brantom in Titom, oziroma med raznoraznimi predstavniki, ki vzpostavljajo novo, v bistvu ne samo iz Jugoslavije, zvezda tudi iz Turčije, Italije in tako naprej, iz juga Evrope je takrat že prišlo, ampak Jugoslavija ne participira samo na trgu produktov, ampak tudi trg delovne sile, trg, finančni trg, se pravi odvisnost prek monetarnega sklada in vse naprej. Tako da tukaj imaš isto cel sklop, ki prinese jačanje teh kapitalističnih elementov. Zdaj, en problem, ki sem ga tudi izpostavil, ali paradoks, je recimo neka naivna vera v legalni komunizem. Če čitaš ustave, oziroma tekste Kardelja, mislim, to je fenomenalno. To so tudi zakon o združenem delu in vse te zadeve, to je najbolj perfektna forma legalnega komunizma. Če odštejemo, mogoče tudi v Sovjetski zvezi si imel nekaj teh momentov, ampak gre v to, kar govoriš, kar govori tudi Marx, asociacija, združenje producentov, ampak ne samo producentov, tudi porabnikov. Tukaj imaš pač ta moment, državni moment, pa ta tržni moment, ki se prepleta, ki dela nek poseben sistem tukaj. Jaz bi rekel tukaj, da je to nek preostanek kontraktualizma, ali pa lahko bi rekel tudi neko točko naslavljanja političnih problemov, oziroma ne naslavljanja političnih problemov preko prava. Zdaj, če se ti fokusiraš samo na legalni aspekt lastnine, ne naslavljaš pa ekonomskega aspekta lastnine, se pravi apropriacija vrednosti, ali pa relativna, kako se ustvari, oziroma pritisk na relativno presežno vrednost, potem ne zastopaš v bistvu, kako so se ta razredna razmerja v socializmu pojavila. Tukaj imam neko debato, tudi Kerševan je odlično analizo napisal, pa so tukaj tudi avtori iz ga dela, Delo in kapital, SFRJ. Tukaj je neka debata znotraj tega, je tudi v knjigi prisotno za vse, ko vas to zanima. Zdaj, zadnja točka, oziroma ta socialistična reprodukcija ali pa neka analiza tudi ideologije. Maja 68 dobimo seveda festival Nove levice, kulturne kritike, imaš štrajke, imaš študentske proteste, iz centra ga imenujejo Levi odklon. Ne pozabim, da par let kasneje se ta maja 68 pojavi tako, v tistem času že v bistvu na Kosovo, kasneje tudi na Hrvaška, ki je veliko bolj temačen maj. Maskov, nacionalistično gibanje, ni, kar je zdaj v zgodovinskem diskurzu ponavadi commonplace, se pravi desna deviacija, ampak nasprotno, Maskov odpre diametralno nasprotno politični imaginar, ki ni le ekonomsko racionalen, dajte nam nazaj devize liberalne, ki prestopi na republiško avtonomijo proti federacije, ampak je izrazito nacionalističen in antikomunističen. Zato Hrvaška je požela samo Hrvato, ne več Hrvato, Srbo in ostalih narodnosti. Nekaj, kar se je začelo kot lingvističen problem, a je srbsko-hrvaški jezik, en jezik ali dva, se potem razvija v parih letih v bistvu družbeno kataklizmo. Vsi te socialni ekonomski problemi, ki so bili tukaj razredni antagonizmi, se začnejo premeščati na te etnične kulturne označevalce. Ok, sklep. V obdobju tržne reforme, izčrpavanja, to sem jaz pomenoval kot izčrpavanja
komunističnih sekvenc oziroma izčrpavanja nekih partizanskih prelomov. Včasno tudi nepozadno je bila resna ekonomska kriza, stagnacija, je na mesto mehanizmov družbenega planiranja, ponovnega vzpostavljanja socialistične pogodbe, revitalizacije, vezi med množicami in partijo, če hočeš, prišlo do politične represije, ki pa je ideološko že napravila kompromis tako z liberalizmom kot nacionalizmom. Če bereš neke dokumente, recimo tudi preostave leta 1974 in tako naprej, že vidiš, da so v bistvu, kljub temu, da so te liberalistični odkloni odstranjeni takrat iz vodstva partije, zaživeli oziroma živeli naprej svoje življenje. To je en moment, to je ta hegemonski blok, ki je bil politično premagan v začetku 70-ih, je pa zmagal konca 80-ih. Prav, kako čitaš v bistvu razpad Jugoslavije preko 60-ih, 70-ih, ne pa 80-ih, 90-ih. Prvo so porazili socializem, potem so pa pokopali še Jugoslavijo. V bistvu ta moment nekako tukaj skušam razložiti. Vendar, ne glede na propad razpad, je bilo tudi socialistično obdobje polno eksperimentov, Bog obvaral je zdaj, veliko bolj kreativno je bilo kot obdobje konca zgodovine in dominance nacionalnega liberalizma. Hvala. Ponovno to zgleda pri zgodovini tako, da se za
padel v neko terminologijo. Oni pač ugotovijo, da je vzela na mizo nekih kao dejstev in z interpretacijo teh dejstev se vidika tistega časa in tiste tehnologije, v katerem živijo, da se je pač stvar morala zgoditi nujno tako, kot se je. Ne? Da je bila pač neka zgodovinska nujna, da se ne mogli končati tako, kot se je. Da je drugače, kot se je. In ta zadeva pa seveda različne verzije, od zelo konzervativnih, v katerih skoraj nima smisla zapravljati vse, do tistih, ki so pa bolj mainstream, pa te prijeli na analizi nekega števila tudi dejansko dejstva. In je res pa skoraj mislim. Recimo, ti prvi primer za to, to prvo konzervativno vlačnjaško, če hočete, deviacijo, so razni teoretiki zgodovini, ki so recimo najdel nek citat iz Marksa, ki je enkrat uporabil metaforo holokausta, ne? V nekem zgodnem spisu, ki nima nobene, ki še ni reprodiciral teorije, in nima nobene zveze z znanosti, ki je bolj odkril kasneje in predvsem razdelal v kapitalu, ne? Skratka z njegovo kritiko politike ekonomije, ampak je pač neka metafora tazga grobega prehoda, tako pač kapitalizem, ali pa nek modernizacijski proces mora pač upraviti za vsemi predmodernimi oblikami družbenosti. Ne? No in skratka iz tega, ne, čisto realistično potem izpela, da so nekula, ki ima nekaj nujnega, kar je že takoj na začetku notri bil. To je pač idealizem par excellence, ne, in bi vkratko so zgodovinski idealizem. No, ampak so to pa resne, ne, bom rekel, to vrstna početja, ne, ki je pač recimo vidimo, ne, da je bila da je zgodovina opaz, ne, da je bila verjetnost, da se bo zgodil tiskar dejansko vse največja, ne, da so da vse cel sto dogajanje silo v tisto smer in zato so da interpretira zadevo kot tako, da se postavimo pri zgodovinsko procent. Ne. Da če malo konkretno, in, no in tisto, ne, kjer mora po mojem dober filozof intervenirati v zgodovinopisju, ne, da se da je gledal ki je dobro naredil v tej knjigi, je seveda, da pokaže, kdaj so prišli, kdaj so nekaj to neopravičen preskok ne, iz nečesa, kar je iz ene situacije, ki je ponujala različne možnosti v nekaj, kar se kao mora izteči točno tisto, kar se je. Ne. Recimo, dobro, dajmo primer Balkanske federacije. Dobro, Balkanska federacija se je takrat ni realizirala, ne, dejansko je bila neka stvar, ki je šla proti toku vseh nacionalističnih tradicij v Jugoslaviji in sploh na Balkanu, tudi proti toku pač imperialni sir. Je pa imela možnost, da ravno s tem imperializmom in odvisnosti teh držav pač prekine. Ker imele so pa eno skupno lastnost vse, Bulgarija in Jugoslavija, Albanija, to to, da so bile periferije in niso jih izkoriščali isti centri. Niso se izkoriščali med sabo, ali pa zatirali prehebe iz manj centri. Njihova možnost je bila ravno tem, da bi se združile proti tisti politiki, da vidi impera, ki so izvajali pač imperialne države in ne, na tem tak način poskušali gleda česti. Seveda, taka filozofija, ki ni seveda gleda samo z vidika tega, kaj se na koncu zgodili z recimo nacionalistični, ki to sliš, ko to pač glasbo zgleda kot neko realno napredno možnost. Druga stvar, ne, recimo druga svetovna vojna, ne, časno je pri prejski založbi šla knjiga Ernsta Mandela o drugi svetovni vojni, ki ima to zanimivo tezo, da je to drugi svetovni vojni več vojna. Ne. Ena je bila vojna med eno zelo, zelo radikalno obliko imperializma, pa baš drugimi zahodnimi imperializmi, ki so zložili prepustiti svojega gospodstva, ampak poleg tega je bila potem cel kup nekih narodno-svobodilnih bojev in celo tudi socialističnih revolucij. Ne. Seveda, jasno, spet, ne, pogosto zgodovina popolnoma zapiše vsa ta bolj napredna gibanja, ki so bila tudi recimo v Jugoslaviji definitivno na delu. Ne. Ali pa naprej, gibanje neuvrščenje. Tudi to je bilo nekaj proti vetru. Ne. Že takrat sem bil na svoje, kaj se kresli s to v Afriko in tako naprej, ne, dajmo se mi pač povezati z Zahodno Evropo, ali pa to je pa z Vzhodnim blokom, ne. Ampak ravno to, da greš ti ven iz tega, ti smo ste od enega ali drugega bloka, ne, ti pač ravno delaš na prostor za to, da delaš v zgodbe same države nek pa naprej sistem. Dobro sem v Grči in imamo, kaj pomeni, ne, polno odvisnost pač od enega samega sistema, kar pomeni konc konca tudi to, da drugega bloka sploh ni, ne, kaj še pač nekaj neodvrščenje pozicije. No, in isto ti lahko pač govori tudi o
po samem pravilu, ki je tudi neka popolnoma, mislim, je tudi inovacija v tem smislu. Pač to, da ni uspel, ne, je seveda stvar, ki jih zahteva te stvari, zakaj se to izgodi, ne, ne pa upravičevanje pač tega, kar se dejansko potem je zgodil. Da ne bom predolg, ko bom rekel, sledilo vprašanje o politični aktualnosti, to, kar dela zgodovina, kar dela filozofija v znanosti ali pa zgodovinopisju, torej v teoriji, ta njen razredni boj, mora delati pa pač politika v družbenih razmerih. Ne? Kar pa se že mislimo o gospodarskih politiknih mer, so bolj za te prelome. To je pač bila tudi delovna situacija, tako države, ki je bila res v en stran zelo, zelo izrazite, zelo zastrenje oblike izkoriščanja in zatiranja. Ne? Tudi zelo prekarna pozicija Jugoslavije v sami evropski ureditvi. Ampak točno to je to, kar je tudi Lenin delal, ne vem, kar tudi deseta še pozarja. Mislim, vladajoča linija ni ena opcija, ne? Leta 2004 ni samo opcija, da treba je to Evropsko unijo. Ker je to po Lenin najmanjši odpor, ker je to najbolj verjetna opcija. Ne, ne vidimo pa v isti situaciji, pač nekaj drugih naprednih možnosti, ne? Ki ni, recimo, nekaj povečali tudi možnost nekega drugačnega notranjega razvoja, ki tega zdaj pač ta zunanja integracija blokira. Zdaj, vi boste sami ocenili, koliko je avtor uspel. Jaz mislim, da je te prelome zelo dobro identificiral, tudi opravil kar precej zgodovinopisnega dela, ampak vse kot vedno pri teh intervencijah filozofskih je pač potem koncem zgodovinopisil to, da dejansko v tej konfliktki je recimo sklenilo ne, neko slepo ulico, da pač svojega pako poprav in da ste druge optike pač razlišče zgodovino. Ne. Nekaj takih imen, ki se je tudi pri nas že s tem začelo obvarjati, da tudi naštel. Tako da mislim, bom končal z neko optimistično oceno, ne, da s knjiga neko etapa z prispevki teh zgodovinarjev, mislim, da se pač lahko obetamo tudi Hvala, ja, Marko. Pa bi rekla, pač, če ima to kako vprašanje, lahko seveda vmes intervenira ali pa intervencijo pripombo, če že bo slučajno prebral knjigo, bomo razdelili mikrofone tule, tudi. Drugač pa, Gal, ti v bistvu tudi, najprej imaš neko repliko tudi na to, kar je povedal, Marko zdele, ampak hkrati pa tudi v tvoji prvi intervenciji in v tem, kar je Marko govoril, recimo ti praviš, da v bistvu v knjigi, kjer se močno osredotočiš na tržno reformo in da je to en izmed ključnih prelomov znotraj zgodovine Jugoslavije in celo praviš, da nekako je to tisto, kar je vodilo k razpadu Jugoslavije in ampak hkrati seveda dobro tudi pokažeš zgodovinsko, da je, kaj so ostale zadeve tu bile od zadolževanja in tako naprej. Ampak hkrati pa praviš, da v bistvu ne zagovarjaš stališča, da je kapitalistična tranzicija, da sta kapitalistična tranzicija in socialistična tranzicija nekaj enaka, so izmerljivega, ker pač recimo naš položaj trenutno v Sloveniji ni enak, ker smo mi na periferiji, na sicer neki večji strukturi, ampak še vedno na periferiji, ker nimamo dejansko nobene moči. V primeru, ko takrat, ko smo bili v središču, bili v bistvu najbolj gospodarsko razviti. Ampak, recimo, če vso postavim to, kar ste govoril in to, kar je govoril Marko, pa je tržna reforma leta 65 v bistvu imela izjemno veliko tudi negativnih posledic, kot so bile stavke, kršenje delavskih pravic, ta fond za investicije, ki si je bil ukinjen, si rekel, da je vodil k temu, da in v tem tudi intenzivno pišeš postavljanju bank, se pravi tudi neki posledični akumulacije kapitala, tudi na končno pa na nek način privatizaciji tega, se pravi mogoče, če zdaj malo bolj razložiš ti in pa morda, če bo Marko nadaljeval, kje pa so potem te razlike tega, če te dve tranzicije ne moramo enačiti izven zgodovinskih seveda, kje so še tiste ključne razlike in seveda neke podobnosti. Lahko prvo sam nekaj že dodam, hvala za vprašanje in za ta
lep komentar. Glede Balkanske federacije, morda mnogi veste tudi, da je bil takrat na misiji eden od zelo pomembnih političnih rešitev in sicer Združenje Kosova z Albanijo. In da je v drugi svetovni vojni recimo ta balkanski politični koordinacijski vojaški svet preprečil Churchill oziroma Velika Britanija, po drugi svetovni vojni pa Sovjetska zveza. Tako da tukaj se v bistvu potrdi ta Mandelova teza oziroma to, kar je Marko govoril, o teh dveh vojnih oziroma večjih vojnih. Če dodam k temu še v bistvu neko sekvenco, na katero tudi Domenico Lussurdo dosti fura svojo teorijo, da imaš v začetku prvega dela, se pravi 20. stoletja, 30 let na vojni. Prva svetovna vojna, druga svetovna vojna se tako gleda skozi neko konstelacijo oziroma novo konstelacijo imperialističnih razmerij med Zahodom in drugimi državami, da se hočejo priključiti centrum. To je ena zadeva. Za našo zelo zanimivo, recimo, da to sekvenca bojev, ki nas čakajo v sedanjosti in ki so tudi zanimivo od preteklosti, lahko pa potegnemo od leta 36 do 49. Leto 36 je seveda španska državljanska vojna, oziroma socialna revolucija, ki tam na delu in ki je fašizem porazil v Jugoslaviji, v drugi svetovni vojni, ki je edina, avtonomna, uspešna socialna revolucija, odporniški boj, ki ni bil potem apropriiran v en ali drugi blok in potem leta 49, ki, ko Velika Britanija ZDA pomagajo, vstopijo na stran grške državljanske vojne, na stran meščanskih elementov, ki se začne seveda že leta 44, ko razdružijo Elas in tako naprej. Tako da imaš to vzpostavljanje nekih zanimivih zgodovinskih dogodkov, ki jih je treba brati skupaj in kar nam lahko mogoče malo več pokaže, osvetljivo to razmerje nove Evrope oziroma te periferije. Zdaj, če bi da odgovorim na to vprašanje, sam še ena fosnota glede stavk. Stavke v drugem delu 60-ih let so, seveda so še, ampak upadajo. To zdaj zanimivo tudi povedati, da stavke se niso dogajale samo zaradi recimo, boja za zviševanje plač, ampak tudi zaradi tega, ker so se neke surovine držile in zaradi tega, ker je jugoslovansko, kljub temu, da je bilo samopravno in že počas deregulirano gospodarstvo, je še zmer bila vzpostavljena hierarhija različnih industrijskih branž. Prav neke industrijske panoge so bile kot providerke, se pravi podizvajalke nekih storitev oziroma surovin drugih. In tukaj se je v bistvu premog oziroma subvencionirana cena je bila trikrat manjša, kot bi bila na trgu. Tako da kljub temu neki zadevi, ki so skušali čez tržno reformo ta ravnovesje popraviti, se pa nisem niti toliko popravila, hkrati je bil pa razlog za te stavke nekje drugije. In da tudi v bistvu delovstvo samo, kot tisto politično predstavnoščo, predstavnost ni naslovilo. Tako da tukaj je zanimivo. Jaz seveda pač pozitivno pišem o teh štrajkih, da so to nek izraz delavskega samoupravljanja, če hočeš, oziroma kazajo na neka protislovja, da delavskih zahtev niso bile, niso imeli zadost prostora v obstoječih institucijah. Zdaj, glede kapitalistične, socialistične tranzicije, seveda obstaja razlika med privatizacijo in uvedbo privatne lastnine konc 80-ih let in v 90-ih letih in med tržno reformo v sredi 60-ih let. To je jasno, obstaja, se pravi, je že vzpostavljena neka socialistična socialna država v Jugoslaviji, kar je veliko drugač, če imaš pa kapitalistično državo, ki se upenja v evropske tokove, kjer nimaš ne politične besede, niti ekonomsko, tudi ekonomsko se tudi bolj odlisani. Tako da tukaj je razlika tako v politični moči, v avtonomiji med Jugoslavijo, Slovenijo, če hočeš, kot tudi v tem, da gre za
socialističnem procesu oziroma teh tranzicijah gre vsaj za 4 do 5 prehodov od leta 45 do 90. Spravo imaš ta, recimo, bolj administrativni socializem, pa imaš nek delovsko samoupravljanje, tržno samoupravljanje, dogovorni socializem. Mislim, že tukaj se vidi neka dragocenost nekih izkustov, ki so bili na delu. Medtem, kot danes, kljub temu, da imaš v tistem času v socializmu, si imel se prav to jačanje enkrat bolj kapitalističnih elementov, drugih bolj komunističnih, se prav si imel neko to kombinacijo, ki se je potem javljala na različne načine. Ko vstopiš v neko odvisnost od globalnega trga, se te asimetrije znotraj federacije poglobijo. Se pravi, ni direktna aplikacija, se pravi, teh zakonitosti, ampak zajema neko novo dinamiko, notranjo dinamiko, ki privede do raznoraznih razrednih koalicij, političnih koalicij. Recimo tudi zanimivo je, da liberalne sile, oziroma v severnih, bolj razvitih republikah, so na neki točki bile proti IMF-u in Svetovni banki. In so se v bistvu borile za to, da imajo več decentraliziranosti, medtem ko so se druge sile in so se povezovali s Kenzijanci, na drugi strani se imel pa v bistvu neoliberalce, pa na strani federacije. Se pravi, tukaj bi lahko govoril o nekem mehkem testiranju neoliberalizma, če se mi je to bila mogoče zanimiva študija primera, gospod komparativna analiza med Čile in Jugoslavijo, če se mi je načilo res tisto strogo militaristični neoliberalizem, se pravi diktaturo, še kako močna državna represija in tudi zunanja intervencija je bila pomembna, da se je v bistvu ščistil prostor in porazil demokratični socializem. Imaš v Jugoslaviji, v bistvu to je še ena druga zanimiva študija, Johane Hockmann, ona govori o teoretskih virih neoliberalizma. In skuša preko analiz labor management šole, pa še ene par drugih, pokazati, da so se raznorazni neoliberalci navdihvar med drugim tudi od jugoslovanskih politikov oziroma primera samoupravljanja. Tako da, jaz seveda ne zagovarjam tega, da je zdaj kar je napisano v teoriji oziroma v idejah, da je to bolj kar že družbena, da so to družbeni zgodovinski procesi, daleč od tega, ampak se pa seveda je jasno, treba zavedati moči idej, moči teorij. Prav tukaj v tem smislu sem popolnoma artiserijanc, v tem smislu, da so, da imajo ideje neko materialno eksistenco, neko materialno moč. In tukaj gre, ok, da ne bomo zdaj še, ja, še naprej. Okay. To potvrditev ravno z tem. Na tem istem obdobju, in to je materialno smoter je zlasti za intervalovne mogoče tega vzemljamo. Dej tega. Praktično ogromen razcvet teorij ravno v Jugoslaviji. Se pravi, to, kar si opisal, posebej po 60-ih letih, konc 50-ih, 60-ih leta, potem dokončno obračun tudi teoretskim stalinizmom in tako naprej, se vsuje. Skratka, tukaj ni samo ideologija, ki je vodila recimo skozi politično moč te spremembe in dogajanja, ampak iz vseh strani, praktično vsi tri je to konec, ki se na začetku omenil, skratka recimo liberalni, konzervativni in nek socialistično-marksistični se javljajo, ne da piše čist besed. Ali je v tej teoriji o Karbelju in njegovih sodelavcih, v tej teoriji že kakšna refleksija, ki nadaljuje na tvoje lastno stališče. Ali tam lažje kakšna kritika dogaja v tej jugoslovanski teoriji, ki je bila, kjer je bil vse marksizem, si zelo nekaj kup različnih, lahko bi rekli, da je to prvi postmarksizem, jugoslovanski že v 60-ih letih, kjer je bil vse marksizem, ampak je bilo tam kakšna refleksija dogaja v 60-ih letih, ki nakazuje to diagnozo, ki jo ti daješ na kraj. Hvala za vprašanje. Jaz mislim, da ena referenca, recimo ta Luka Marković, ali to je bolj filozofska referenca, v tem smislu ortomarksistična kritika, eksploatacija znotraj socializma,
Potem imaš delo avtorjev, ki sem jih navedel, delo prospektivne SFRJ. Ena, recimo 60-ih, 70-ih letih je pa praksisovska analiza, ki v bistvu prihaja v istem času, ki je spet filozofska, bi rekel, in se vrača k mlademu Marksu. Se pravi, da je treba postaviti v ospredje človeka, pač, da rečem pol kasnej, je v bistvu Kartel leta 76 v enem govoru govoril o sreči človeka, kot da bi se mu povrnil tisto, recimo, da potlačeno začetka 70-ih let, da je začel na koncu govoriti o tem, da ni potrebna partija, ne, te druge organizacije, pomembno je sreča človeka. Tako da imaš neko zmes. Tukaj bi se strinil s tvojo oceno, da ko samo pravna ideologija postane vladajoča ideologija, postane v tistem trenutku vladajoča, ko se vanjo lahko prevajajo vsi te različni diskursi. Se pravi, liberalni, kenzijanski, če hočeš, bolj marksistični, tako naprej. Problem v tem je bil, da so bili dominantni, ne, liberalni, ne pa marksistični, oziroma to. Lahko rečeš, mnogo tudi Kartel se je zavedel nekih omejitev, ampak na tisti točki, se pravi, ko bereš in dol tekst, vidi, da so nekateri problemi, ampak jih potem ne naslovi. Oziroma pač se vrne, ja, kritika avantgarde partije, ampak partija še vedno ostaja. To je bila politična kritika. Potem, glede ekonomskih problemov, ja, so razlike, ne gre samo za ta mono, pristop mono razreda, ne, da bomo samo delovski razred, no je jasno, da obstajajo različni koncepti in tako naprej, ampak ne gre tistega koraka naprej, da bi mislil, se pravi, apropriacijo vrednosti, probleme, produkcije in distribucije. Oziroma skušam pač najmet nek, recimo, da tak mešani odgovor med makroekonomskim in, recimo, tem samoupravljanjem oziroma s temi reformami. Zanimivo je bilo to, da se je v tej materiji, kar sem govoril glede legalnega komunizma, se pojavila ne ta problem, da je bilo toliko cenzure, kontrole, totalitarnosti, ampak da je bilo še zelo preveč, zdaj povorim nekaj mogoče problematik, preveč svobode. V tem smislu, da je bilo ogromno diskusij. Tukaj je zanimiv eno ugotovitev Jožeta Menzingerja, da na neke točke pride do take proliferacije teh poročkov planov 3 milijone na leto bi se mogli preverjati, oceniti in tako naprej. Tako da tukaj sem imel to ne samo fragmentarizacijo delovskega razreda, ampak tudi fragmentarizacijo političnega odločanja, ki v času kriz, ne, se postavil kot nek trojanski kon. Zdaj, moraš najdeti, ne, to pa je ta ne samo politični pogum, pa tiska se je v bistvu začel izčrpovati, ampak tudi v bistvu neko politično pamet, da se znaš najdeti v teh različnih konstelacijah. In v prvih 20-ih letih jih je to uspeval, v drugih 20-ih letih pa vedno manj je pa že neka osifikacija komunistične organizacije na delu. Če bo še kaj? Da, mogoče bi se bo to rekel, da ko beremo zdaj za nazaj te režimske teoretike, ne, seveda se ne potrebuje to, da so to bi 70-letski režimi, ne, jaz sem pogledal s tudi kolegi, ki so priložali bolgarski socializem, ne, v tem smislu, da oni kar dobro identificirajo pač probleme, ne. Problema sta pa vendar potem dva, prvič, ne, zgodovina vse ne, ni stvar, da je, ampak v zadnjem instanci pač objektivnih okoliščin, in kljub veliko dobrih namenov, ki jih je Kartel imel in njegova struja pač v začetku 70-ih in drugih provinci ne je bila. Kljub temu, da jaz sedaj tega prenome in možnosti, ki se sicer niso resnične, ne, je ta stvar, je da se je bil manjevski prostor isto manjši. Pa šlo je v svetu do neobradnega brata. In stvar je bila že kar visoko založena in ekonomsko mislim država. Ne. Manjevski prostor je takrat bistveno drugačen in bistveno težji, da bo ta sistem pač v praksi realizira z večjimi žrtvami. Ne. In tudi drugačnih razmerah, ko je prebivalstvo že dosegel nek stopnjo potrošnje in tako naprej. No, drugi problem je pa ta, da vendarle tudi lahko priznati, niso pa šli do konca v tej kritiki. Vse so, ne, so stali in so ustali ta kritika birokracije, ampak ne, to ni odpravljeno birokracije v tem sociološkem smislu, mislim, pa bom
znanosti in ne, vse neki odtojeni centri moči so prizmer priznani, ampak ne, to še zmer ni zelo skladi za to, da bi jih odpravili. Mogoče, Nekaj problemov definitivno ne znam, koliko je kateri sam tist, ki bi to presegal, da se mislim, da niti ne. Mogoče samo k prejšnji modelu pač sprave, bi samo mogoče še pol dodal. Glede Jugoslavije se pač pojavila propagandi, mene par stvari, ki seveda zamegljujejo realno sliko in seveda vse zlorabljajo politične pomene, zanašnje politične pomene. Ena je ta, da je preveč samo upravljanje, uničil pač ekonomski sistem. Ne. Vse sociološke raziskave, in tukaj mi recimo se dela tudi avtori kot župan ali pa Zemšek pri nas, kažejo, da je dejansko moč od podjetij prevzemala tisto, če mu se reka tehnokracija, da oziroma reka temu management. In da je dejansko moč vpliv delavcev, sploh tisti z mojim kvalifikacijami, ali pa s tega so tukaj meni, to so posledni vlaza na nivo. In tu sama njihova napetost, angažma in motivacija za tako delovanje je bila vprašljiva. Tako da dejansko ni mogo se s tem pati za te, ker v praksi samo upravljamo tem krepkem pomenu ni zaživeli. Druga stvar je pa tudi ta, da kriza, ki se je Jugoslavija pojavila v 70-ih letih, kot sem rekel prej, ni specifična jugoslovanska, ni specifična socialistična. Podobne probleme z dolžniškimi krizami so bile države, ki niso imeli socializma v Južni Ameriki, tudi v vzhodnji Evropi, ki so imeli pač državni socializem. Bila je pač rezultat čeških okoliščin tega, da so se nerazvite države pač poskušale približati recimo kvalitet razvoja v razvitem državam, ampak so v tem svojem početju pač padle v bazi, da so preveč integrirali na svetovni trg in ko so se razumele politične na svetovnem trgu zelo spremenile, recimo s tisto Folkerjevim šokom in tako naprej, pa z naftnimi šoki, pa skratka narka naj ne postal zelo drag, in za te zadolžene države je stvar pač naletela, je stvar prišla v zelo resne države. Tako da, kako se že mislimo, definitivno treba najprej se razčistiti ta dva te dve zadeve. Ne, ni mogli biti pač preveč samo upravljanje, ker ga več ni bilo, ne, dovolj. In drugič, ni samo specifična restauracija kriza, ali specifično socialistična, ampak je dejansko kriza da še svetovne periferije, ki po letu, ajde, 73, 75, kako že, začne pač izgubljati napram svetovnem centru. Tukaj začnejo delovni ljudje v samih državah centra izgubljati v odnosu do vladajočega zgodov v svoj kraj. Zelo kratka. Poleg župana imaš do tega zanimljivega nemškega sociologa Zirga, ki podobno prikaže na treh podjetjih, Sava Kranj, neko makedonsko podjetje, pa še tako je vzel, kjer je dokazal, da v bistvu so bili delavci še vse en, kljub temu, da so bili kritični do tega, kako je samo upravljanje v praksi, do večinoma prepričani socialisti. Oziroma tudi to druga politična manipulacija, kasneje v post-jugoslovanskem kontekstu, da so delavci in nacionalisti. Ne. V tem smislu je velik tudi Mušič, Goran Mušič opisal temu, kako vsto zelo pozno pride do tega pred nacionalizacije delavstva. Zelo najkasneje so prej vsi intelektualci pa razni drugi sloji nacionalistični kot pa sami delavci. Tako da to je en moment. Glede drugega, glede te periferije, ena zanimiva stvar, ki sem prej, ki nisem povedal, ko se je fond za investicije ukinil leta 65, se je v bistvu ukinilo tudi kreditiranje neuvršenje držav. Nisi imel več toliko ugodnih kreditov, kot v tistem prvem desetletju, ko se vzpostavlja ta menjava, ekonomska menjava za neuvršenje, si imel v bistvu to barter ekonomijo, na eni strani, če niso mogli poplačati oziroma krediti, ki so šli za infrastrukturo, ne, da ta periferija postane prvo pol periferija dohiteva, ne, drugi svet so bili tudi po 2-3%. Tako da bi lahko še eno zanimivo primerjavo potegnil z Venezuelo in banko za Latinsko Ameriko oziroma za pomoč, koliko so pomagali Argentini v krizi, pa tudi Ekvadorju in tako naprej.
No, tudi tej, recimo tudi neuvrščenosti v ekonomiji, da gledaš malo bolj v tem science fiction, kaj bi lahko bilo, če bi bilo, so se v bistvu jugoslovansko vodstvo takrat v leta 65 odpovedali. Se pravi, namest, da bi gradili nek socialističen svetovni sistem, ne, povezali z vzhodnimi ekonomijami in neuvrščeni so se vedno bolj obračali na zahod, kjer so imeli pa stalno deficitarno razmerje, kar pa ni velja za razmerje z neuvrščenimi in drugimi deželami vzhodnega bloka. Še kakšno vprašanje z publike? Pa pa mogoče bolj za zaključek, ker nekaj tukaj že ura, ampak glede na to, da kot smo že začeli, se mi zdi recimo ta knjiga zelo krati, kot je recimo že Marko nakazal, to ni zgodovinopisje, to ni zgodovinska knjiga, gre za razmislek, filozofski razmislek, za tudi v bistvu govori o sami aktualnosti socializma in socialističnega preloma in v resnici mogoče pa bi to vsaka povajo ne glede tega vprašala, če rečeno z artizerjem, s čim, pardon, z artizerjem, s čim ti tudi v bistvu uvedeš v zaključek svoje knjige, da revolucionarna teorija ne sme biti ločena od revolucionarne prakse in recimo ti tudi zaključiš knjigo na nek način, na ta način, da si seveda afirmativen do vseh revolucionarnih težnjih in da bi veljalo tudi danes to upoštevati, ampak ne v smislu vračanja v neke, kot praviš v knjigi, dobre stare čase, ampak za nadaljevanje komunistične politike, ki je danes v resnici zvedena v nekem popularnem diskurzu, bom recimo, kar bomo videli tudi zdaj, v obletnicah, na nek ideološki spospad, v povojnih obojih, na neke koncepte narodne sprave, ki seveda gre za koncepte narodne sprave znotraj Slovenije, ne znam, med republikami, recimo, kot ti dobro tudi nakažeš. Mogoče bi bilo tudi tvoja in Gabi, vprašanje bolj za tebe, kak recimo ta tvoj razmislek se odpenja tudi na samih platnicah, imaš v bistvu en tej spomenik, noter imaš kar velik spomenikov, sam se ukvarjaš s partizanskim spomeniki, spominjanjem, danes imamo veliko teh študij, v resnici, ki se ukvarjajo z socializmom, z socialistično vediščino, ki pa po drugi strani, če nima nekaj taka teoretskega ozadja, ki ga recimo pomotiš ti ali pa nekaj taka okvirja, velikrat morda deluje še bolj depolitiziran, kot pa, če bi to postil sami zgodovini. Ne? In recimo to bi bilo na ta način bi ti morda, da zaključiš ali povežeš to v aktualno, tudi teoretsko polje v resnici razmisleka o Jugoslaviji in socialističnih politikah in pa dediščini. Recimo pri Marku pa, kot se sam govoril, samopravljeno in gledajo se ti s tem ukvarjaš in prekaš iz tega področja, pa jasno, mislim, smo že ugotovili neke vse te negativne plati tržne reforme in seveda tukaj gre za to, da se kritično k temu pristopi, hkrati pa, kot se že samo nemo, oziroma stavba, to niso bile zgolj neke negativne stvari pri tem, sam koncept samopravljanja delovskih svetov in tak naprej, to so vendarle stvari, ki so v sami osnovi, imajo neko idejo demokratizacije družbe in mogoče, da bi tu dal nek razmislek, kaj lahko tegnemo iz tega danes, da se ne ponovi, oziroma če se da te koncepte tak praktično kot teoretske uporabiti tudi do danes. $1 million questions. Vprašanje za svetovno revolucijo. Jaz bi rekel ena stvar, to je res glede teh spomenikov oziroma neke recimo estetske fascinacije, depolitiziranosti, kar mala depolitizirajoče učinke. Zdaj ena stvar, kar sem jaz skušal skozi to teoretsko metodo mobilizacije, historičnih, političnih in drugih resursov narediti, da seveda se lahko nekaj naučimo, kao zgodovinska lekcija za danes, hkrati pa tako, lahko bi rekel Benjaminovsko, da
razstreliš par teh šrpnelov, nekih fragmentov preteklih uporov po teoretski kraj. Se pravi, to je nek del teoretskega boja, ki pa je v samem političnih praksah, oziroma v politiki seveda omejen. Tukaj se ne gre za neko pretenzijo, da če ti zdaj objaviš eno knjigo, plus imaš diskusije in tako naprej, da bo zdaj delo neko, niti ne upam se trditi, neko teoretsko revolucijo. Lahko pa v nek kontekst preneseš neki virov, neki referenc, ki jih nasilno napadejo, spremijo, zavrnijo. Je neka oživitev mrtvega objekta, ne? Oziroma tega, kar smo že parkrat pokopali. Se pravi, ne v neke dobre stare čase, ampak v neke dobre nove čase. V tem smislu, da se to pač preobrne. Druga stvar, ki je lahko gledaš, je pa čisto aktualno politična, kako misel periferijo danes spet. Zdaj, Slovenija v kontekstu juga Evrope postala del periferije. Bili smo na neki točki že del pol periferije, zdaj se je to premaknilo nazaj. In kako misliti in organizirati neko periferno fronto, ki odpira se pravi pot k novi Evropi. Tukaj pa seveda je to vprašanje politično, politične organizacije, se pravi tukaj jaz ne vidim nobene ambivalentnosti, da tega teoretskega dela ne poveže s političnim delom, se pravi v novih političnih strankah, gibanjih in vsem, kar se dogaja v boju proti privatizaciji, vrčevanju in tako naprej. Tako da tukaj, eno je mislim kot odgovor, teoretski odgovor, ampak ta teoretski odgovor ne sme stati popolnoma brez neke materialne okoliščine. Tako, to druga pa. Eno stvar, kar se mi zdi zanimiva v samem jugoslovanskem eksperimentu, ki mogoče ni se v bistvu noben še toliko posvetuje, kaj narediti, se pravi, če hočeš odobiti neko družbeno načrtovanje, oziroma neko zmes novega državnega planiranja, se pravi plan kot tist koncept, ki je to grozen, ki strašina okolj proti trgu, ne? Na drugi strani pa, kako preprečiti, recimo na eni strani monopol, na drugi strani pa to fragmentarizacijo. V samem pravilniku pride do te fragmentarizacije, eno, kot sem že rekel, zaradi te neodvisnih kapitalov, drugo pa zaradi teritorijalnega principa. In tukaj je bila leta 1957 je bil v bistvu prvi kongres delavskih svetov, ki je potem v bistvu dost nimalo mene, recimo, da politične teže kasneje. Tako da v bistvu, kako danes spet vzpostavljati te neke nove institucije, ki lahko mislijo in nove produkcijske verige in organiziranje novega dela, pa starega dela. To bi bil mogoče en moment oziroma nek koncept ali nek institucionalni okvir, ki bi ga zdel še, mislim, bi ga lahko še uporabljal. Ko bom rekel, zakaj je ideji boj potreben? Pa ni zato, ker se pač manipulacija zgodovino pravne razmeri za preučevanje pač tukaj je treba v razvijenu boju teoriji pač iti proti vetru oziroma videti svoj, kar mogoče ni najbolje vredno, ampak intuitivno, ali tukaj treba še toliko bolj do politične boje, ker se zdaj to še malo lažje videti kot ko se jih vidi SES. Zdaj bo neko obdobje, ne, kot se sama povedal, ko bo cel revizionizma. Ne, recimo, uradne občanske organizacije so se bolj ali manj odpovedali revoluciji, bolj ali manj tudi odpovedali jugoslovanstvo, ne, čeprav je ravno jugoslovanstvo tisto, ker je ta človeška prispevek in eno teh prelomov. Pasta, mislim, država je spadla, vse malo, da so vojska druge proti drugim in je bila tudi neka totalna neintuitivna strategija, ne, definitivno tista, ki je bila bolj napredna, kot pa še vstopili nacionalizmi, ki so bolj prebrali tudi spadne do tega, kar je
bom do teh vojne. Zdaj, lahko bi še do teh revizionizmih, ki sem jih jaz cel kupil, ne, zdaj bo enkrat postavil tam na malo mižno trgu, če se namotam, ne, tam izmer pride, ki so žrtva. Tako, ja, sem žrtva vojne, ker je točno nasprotno tisko, kar bi potreba, ne, če je zadnji 600 pezov nadelalo, da bilo več vojne. Mislim, da je to socialno-demokratska vlada, takrat, ne bom zdaj dolno kaj, ampak ko smo zdeli, da 2-9 leta te zrako tu ta dodatek, ne. Mislim, če pa te, revizionizem, pare se vode se pa to, to, ne. Pa, vi imate seveda te spomenike, ne, znanje Milano, recimo v Moskvi in drugih mestih, ampak tam se ve, ne, da je to pač ne znanje sovjetske vlade. Vi imate tam seveda tudi pri nas, ne, tukaj, da bomo, oziroma da smo bili kretski policevi, tam je tudi pepel medal na nekaj ostanki nekega vojaka, ki je vse nekaj izdobžal, kot se tudi ve, da je pač francoski vojak. In medtem, ko izmečevati žrtve, žrtve mineralne, mislim, da je popolno absolutno početje. Se kaj pa pa nekdo, nek civilisti, ki so bili nemci kolaboranti ali pa nemci z temi nemci kolaboranti, mislim, skupni mineralci ni ta, da je pač umrl na silni smrti. Popolno absolutno. Ali pa zdaj, v tej stoletju so se Slovenci pridružili tudi v raznih drugih protiimperialističnih vojnah, recimo za severno mejo, ker je bila tudi nekaj, kar je bilo nasprotje za interese nekih cilj. Ne? Poznaj se to malo drugače, kot je ampak rekel, ampak tudi. Ne? Zdaj, to je zadaševati za rekonfiguracijo znanca fašizma, mislim, kaj je ten point, če je ljudje kot ljudi res popolnoma slepe za to, kaj je kaj gore, kaj je dobro, kaj je napredno, kaj je. Zdaj, da ne bom predolg, kaj se lahko naučimo iz jugoslovanskega modela, to vprašanje bo treba, to vprašanje bo treba dogoditi nekaj drugič. Bi pa rekel samo to, mislim, da formula, ki so jo dali, je bila v redu. Formula je bila pa ta, da je treba pač naravne podjetja samo upravljanje, torej da morajo podjetje delovati v interesu kolektiva in da morajo pač delavci v njem imeti oblast, ne pa management. To je vedno stvar in na to se pa seveda vezalo neko drugo prepričanje, da je treba ohraniti v neke mere držne odnose med podjetji. Zakaj? Ker če bi plan vse določil, pa tega vsako upravljanje ne bo, kar ne bi določil in upravljati, ne bo meni svobodno. Tukaj je pa drugi koncept, to je pa pač družbena lastnina, kajti če bi imeli samo izolirane kolektive, ne, ki bi vsak bil kar lastnik svojih podjetij, ne, potem bi prišli na nekaj vrste zažnje ali pa delovsko delovčarski kapitalizem, ki bi tudi stvar prepelo branže. Ne. Ampak ravno zato je družbena lastnina pomeni, da delavci seveda imajo pravico, tako smo imeli stanovanjsko pravico, recimo, za kje prebivati, uporabljati tiste sredstva, produkcijska za svoj dohodek. Ne. Ampak seveda pa pogoje, da jih uporabljajo gospodarno, skladno z širšimi družbenimi potrebami in tako naprej. Skratka, to pa je družbena lastnina. Zdaj, sta pa seveda dva zelo neenaka interesa. Eden je zelo neposredno materialen in da ti izvajaš neposredno v podjetju kot član drugega kolektiva. Drugo je pa, da moraš imeti seveda nek banski organ, ki koordinira ekonomijo. To se ti pa hitro tudi v nekom birokratskem centru moči. Tisti mogoče abstraktnici, zaradi katerih bi se ti mogel svojim kakšnim materialnim potrebam odpovedovati, da so seveda predvsej deleži. Zato može dobiti cel kup nekih prenosnih mehanizmov, da se dejansko ta splošna volja nekje uveljavlja. Tukaj je pa stvar vašega Samo upravljanje se ni končalo v 50 letih in nihče je omenil nadaljnjega razvoja. Kako? Se ni končalo? Ne. Hočem to reči, ne? Ker ste za samo upravljanje govorili samo delovski svet. Samo upravljanje zgodaj socializmu se ni končalo v 50 letih z delovskimi sveti, ampak se je razvila proti francoskim modelom, ki sem se pričetil v bistvu družbeno delovni sistem. Mimo grede, 1885 se je bil vzpostavljen raziskovanje skupnosti sistem mladih raziskovalcev. To je bil edinstven primer pozitivnih ukrepov, za spodbujanje mladih in to tudi spolno enakih možnosti v znanstveni ustvarjalnosti. To je to še potem v prvem desetletju tega tisočletja na vseh konferencah, recimo mednarodnih, ki so vse kamor torej ukvarjali znanostjo, zaželeno, da smo te stvari posebej spremenili in druge stvari. Lahko bi verjetno Slavka prijela vprašanje, kako bi imamo področje kulture naprej. Skratka, mislim, da je treba to obdobje še dodatno, poleg vseh protislovi tržnega socializma, dopolniti z zasnovami za resnično drugačno družbeno organizacijo. Samo toliko drugače, pa komeč
sveže pečena, ne, knjiga, avtor je pa že znan. V ustrezni meri v Sloveniji. Zato sem z veseljem prišla sem in čestitam Gabu in organizatorju in upam, da boste šli potem naprej. Ne. Hvala.